Čau folk in dobrodošli v nov video o mamicah. Do zdaj smo videli že vsega, kako se mamice poskušajo soočati z boleznimi, ljubezenskimi zapleti, podivjanimi najstniki, ampak danes si bomo pa pogledali še kako se soočajo z njihovim največjim nasprotnikom sploh. Osnovnošolsko matematiko. Izračunaj tako, da združiš seštevance skupaj in odštevance skupaj. A zna Kira to rešiti? A Kira ne zna! Seštevanje in odštevanje je punca. Kaj bi se zgodilo, če bi ti dali ulomek za rešit? Bi zapustila družino in šla živet v gost, ali kaj? Tretji razred, Lili in Bine. Lahko kdo pomaga te naloge? Uf, ne vem, je že nekaj časa od mojega tretjega razreda, tako da ne vem, če bom znal. Ajde, gremo probat. Filip je star 5 let, Tadej je 5 let starejši od Janija in 3 leta starejši od Filipa. Koliko je star Jani? Ha, sploh ni star, ker so vsi neki froci, bam! Tomaževa mama ima 4 otroke. Najstarejša hčerka je Liza, najmlajši sin je Gašper. Mlajša od hčerk je Lina. Kako je ime četrtemu otroku? Kako je ime četrtemu otroku od Tomaževe mame? Četrtković. V Sončni ulici stanujejo Anja, Branko, Cene in Črt. Otroci niso enako stari in torej niso sošolci. S pomočjo spodnjih trditev ugotovi, kdo hodi v kateri razred. Poveži! Tukaj na koncu manjka en del naloge, kar nisem čisto siguren zakaj. Ali je Facebook odrezal sliko, ali ta ženska toliko ne razume naloge, da niti ni vedla, kje se konča. Mislim, glede na to, kakšne naloge ji delajo težave. Preden pa nadaljujemo, je tu sponzor tega videa, Kriptomat. Če vas zanima, da bi pomočili prste v svet kriptovalut, je to odlična odskočna deska za štartat. Ker so zanesljivi, ker so zelo prijazni do začetnikov in predvsem pa, ker niso totalen nateh kot kakšen drugi kriptoprojekt, ampak dejanska, delujoča in licencirana kriptoborza, osebno preverjena. In če se prijavite preko mojega linka oziroma uporabite kodo MARKOZ, vam po prvih 100 evrih prometa podarijo 20 evrov v Bitcoinu, da boste lažje začeli trgovati. Kriptomat sem na mojem kanalu prvič omenil konec leta 2022. In tisti, ki ste takrat začeli redno kupovati kripto, kot so vam namignil, ste ugibam, da zdaj kar zadovoljni svojo odločitvijo, kaj ne? Mene zjutraj prav spravijo v boljšo voljo tisti njihovi e-maili o ceni kripto. A ja pa, edini imajo vse v slovenščini, celo podporo in webinar, kako se izogniti začetniškim napakam. Drugače nisem lih fan teh webinarjev na splošno, ampak glejte, tukaj vam bojo vsaj dali neke dejanske informacije, namesto da vam prodajajo kakšne gluposti. In če ste res popolni začetnik, da sploh ne veste, kaj delate, boste mogoče celo kaj pametnega zvedli. Recimo, če je kdo od vas mislil, da je to dejanski Bitcoin, pol mogoče rabite ta webinar. Tako da, prijavite se na Kriptomat z mojo kodo, da ne zamudite trenutnega bullrana, zdaj pa gremo naprej z videom. Liha in soda števila. 8651, 1568. Katero število je sodo in katero liho število? Kako zračunat? Ta prvo je liho in ta drugo je sodo? Mislim, ne vem, če bi rekel, da za ta rezultat rabiš karkoli zračunat, bolj jih pogledat. Mislim, kaj bo naslednje? 8651 in 4. Katero število je večje, kako zračunat? Potem, ta naslednja naloga ni čisto matematična, ampak je bila tako dobra, da sem se odločil vseeno vključiti. Kako tole otroka najlažje naučiti? Jaz jokam, ta mala joka, men živci visijo na nitki. Jaz ne vem, kako začeti, da pošteka. Mind blown. Uf, okej, to pa mora biti res neka zahtevna naloga, da imajo toliko težav z njo. S čim učijo te male, z nekimi naprednimi integrali, ali kaj?
Danes bomo naše možgančke na hitro prebudili z jutranjo kačo, vaja zlogovanja, iskanje prvega in zadnjega glasu. Pripravi si zelene ABC kartice, če jih ne najdeš ali si jih zgubil, si lahko pomagaš spodnjo stiko in vsak predmet na kartici. Zloguj, poišči prvi glas, poišči zadnji glas, glaskuješ, če želiš. Kaj? In zaradi te naloge vi doživljate družinsko tragedijo, ali kaj, ker je treba črkovati sadje. Še primer ti dajo zraven. Primer, lubenica. Prvi glas je L, zadnji glas je A. L, U, B, E, N, I, C, A. Wow, kašne neverjetne naloge, kako lahko to zahtevajo od otroka? Glejte naslednjo. Ba, nan... jaz ne morem več. Kaj je s tem folkom? Tako zahtevnih nalog mi nismo imeli na faksu. Pozdravljene. Hčerka ima težave z matematiko, že od lani. Učimo se vsak dan, malo počasi napredujemo. A je katera že imela inštrukcije za tretji razred ali se ne izplača? Vse druge predmete, 4 in 5, samo ta matematika ji dela težave. Hvala za odgovor. LP. Inštrukcije za matematiko v tretjem razredu. Wow! Mislim, da smo ravno kar odkrili eno prihodnjo članico te Facebook skupine. Mamice, prosim pomoč čim prej. Zadnja naloga. Luka ima 8 žogic za namizni tenis. Jana ima 4 teniške žogice. Aleš pa 7 nogometnih žog. K besedilu pripiši 3 vprašanja in na to naloge reši. Pač samo neka vprašanja si izmisliš. Koliko je vseh žog skupaj, koliko je žog za jih udariti z loparjem, karkoli. Kako ima lahko folk težave z nečim tako enostavnim, ne razumem. Ha, pa še prejšnjo nalogo so zajebali. Če se ta folk še naprej razmnožuje, bo inštrukcija matematike v prihodnjih letih v Sloveniji biznis. Živja, mi lahko katera, ki ima 4. šolčka, pomaga tole nalogo rešit? Hvala. In kaj, če nimaš 4. šolčka, pol ne moreš, ali kaj? Ko gre tvoj froc v 5. razred, naenkrat pozabiš se števat. Z rdečo barvo obkrožim sosednji števili, ki data vsoto 72, z modro pa sosednji števili, ki data razliko 23. Spet folk, ki ne zna niti seštevati in odštevati, kako je to možno? Mislim, kakšno službo imaš lahko sploh, če ti to ne gre, razen očitno štancat froce? Zakaj pa vi to rešujete? A veste, da je reševanje problemov super za razvoj otroških možganov? Pa ta naloga je zelo lahka, me kar žalosti, da še odrasla oseba tega ne razume. Če bi vi imela otroka za posebnim potrebam, ne bi niti slučajno pomislila na tak komentar. Če vas pa tako moti in ne morete pomagati, pa raje preskočite komentar in namesto tega raje pometite pred svojim pragom in boste imela za celo življenje dovolj dela. Wow, stari, bejba se je razpizdla. In ona prva drugače imela 100% prav. Zakaj frocu rešuješ naloge namesto da jih on? Tudi če ima posebne potrebe, kako mu bo pomagalo to, da mu jih ti rešuješ? Kaj, ko si bo našel službo, boš tudi ti prišla z njim in delala stvari namesto njega. Ima posebne potrebe. Maša je 3 kg težja od Braneta in 4 kg lažja od Staneta. Vsi skupaj imajo 91 kg. Koliko kilogramov ima vsak? Punce, kako se pa tole reši? 5. razred, hvala! Maša ima 30 kil in ona 2, minus 3 in plus 4. Dobesedno rešil sem tle v 10 sekundah na pamet. To 5. razred je bilo mišljeno za njenega otroka ali za njo, nisem siguren. Mamice vsevetke, pomagajte! Hčerka ima ta račun v 7. razredu. Okej, sej ne rečem. Ta račun zgleda malo bolj kompleksen na prvi pogled, ampak še vedno sem ga rešil v manj kot 10 minutah in rezultat je 7. Verjetno so ji to povedale tudi ostale mamice, ne? To jaz nisem imela nikoli za domov. To se rešuje v šoli. Saj je vikend. Vikend je za družino. Ali moram še vsa nakopičena pričakovanja in čustva od matematičarke nositi v glavi do šihta? Zakaj bi ti rabila karkoli nositi v glavi? To je naloga od froca od nekoga drugega. Kaj je s temi bejbami? Jaz ne štekam. No, tu se pa vprašam. Kaj se je bolje naučiti? Razliko med violino in kitaro? Med zborovodjem in dirigentom? Ali tole? Ker je bila ravno zadnjič tema o glasbi. Naj kar profesor reši.
to je ta logika od mamic. Lahko veš razliko med dirigentom in zborovodjo ali pa ulomke. Oboje skupaj nemogoče. Vsaka nova stvar, ki se naučiš, izrine eno staro stvar ven iz glave. Zato, odkar so one rodile, ne štekajo več pol kurca v matematiki. Čestitam, gospa, rodila ste dvojčka. A ja, kako ste pa to zračunal? Naj to, kar učitelj nauči, če da tako nalogo. OMG, no, bog je otroc. Mislim, sej verjetno jih je naučil. Ponovadi ti ne dajo v šoli kar neke naloge, ki jih nikoli nisi videl prej. Če tle tega ne znajo rešiti, pol so te otroci mogoče res malo bogi. Mene bolj zanima, kje hudiča bo našim otrokom to prav prišlo, razen na kakšni matematični fakulteti. V trgovini in pri vzgoji, ljubezni in denarju zihne. Ali to plus vse ostalo spada pod splošno razgledanost? V ljubezni, kakšni ljubezni? Kaj je s to, bejbo? A če ne morem zadeve uporabljati pri ljubezni, polje nočem. Ampak, gospa, cestnoprometni predpisi so nujni za... Mene zanima! No, ko smo pa že pri temu, kako mamice uporabljajo matematiko v realnem svetu, je tukaj še par primerov tega. Če si 14 evrov v minusu, koliko lahko dvigneš, da pokriješ znesek? Kaj? Dvigneš iz kje, da boš kaj? Ne moreš nič dvigniti, da si pokriješ, ampak položiš 14 evrov, da si na nuli. Če ne, greš še bolj v minus. Čaki, to rabi odrasti osebi dejansko razlagat. Če si v minusu, moreš polagat, ne dvigovat. Položiš toliko, kot si v minusu. Ja, kaj pa drugega, mislim, kaj? Okej, ne, čaki, to je bila valjda pomota. Valjda ni ženska tako tega mislila, ne? Okej, če iz drugega računa nakažem 14 evrov, bo okej. Ne! O moj bog, kako ta folk živi? A je to kakšna uganka? Sorry, sem kva? Ja, dejansko, ja. Ampak okej, to je valjda osamljen primer, ne? Mamice, zdravo! Zanima me nekaj glede limita na bančni kartici. Kdaj ga je potrebno v celoti pokriti, če ukineš račun? Recimo, da vmes ni nekih prihodkov. Lahko minus ostane na kartici? Ja, ja, kar v nedogled imaš lahko minus na kartici. To banka pol kar počasi pozabi. Halo, gospa? Imate 10 tisoč evrov minusa na vašem računu. Aha, potem ga bom pa kar zaprla. A, razumem, potem pa se upravičujem, da vas sploh motim. Nasvidenje. Pozdravljene, anonimno, zato ker je obdarovanka v tej skupini. Skratka, prijateljce, ji bomo kupili srečke za 50. rojstni dan. 50 srečk za 1, 2, do maks 5 evrov. Katere so najbolj verjetno dobitne? Sicer ne pričakujemo milijonov, samo da na koncu ne bi zadela nič, pa tudi ne bi rade. Se opravičujem, kaj mi lahko pomagate imeti srečo? Veste, kako je bolj sigurno, da bo nekaj dobila, kot če ji daste 50 srečk po 5 evrov? Če ji daste 50 bankovcev po 5 evrov. In to je bilo vse za danes. Če vam je bilo všeč, obnavljati z mano svojo osnovno šolsko matematiko, lajkajte te video in se naročite na kanal. In seveda, ne preskočiti prilike za se prijaviti na Kriptomat preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!